se pripravljal na ta pogovor, sem povprašal ljudi, ki Alešo Mižigoj poznajo res že zelo dolgo. Kaj cenijo pri njej? Če povzamem, bi lahko rekel, da gre za zelo premišljeno osebo, ki posluša svojo intuicijo, še rajši pa ima številke in dejstva. Kljub temu, da je na njen karierni razvoj močno vplival oče, je uspela razviti svoj unikaten stil vodenja. Je odločna, vztrajna, prodorna, ambiciozna, hkrati prijazna in elegantna. Dokazuje, da so ženske lahko uspešne menedžerke na ženski način. Aleša vodi Medex, ki brez dvoma sodi v krog najbolj prepoznavnih slovenskih blagovnih znamk. Aleša, pozdravljeni pri nas. Hvala za povabilo. Moram reči, da sem prav vesela, ko ste me takole pričakali s tem rumenim stolom, da se počutim kot doma, saj rumena je naša barva. Tako da, hvala lepa. Super, dobrodošli. Mogoče za začetek eno vprašanje za ogrevanje. Kdo je Aleša? Aleša je bila vedno zelo radovedna deklica, ki se je potem pač razvila v poslovno žensko. Rada imam naravo, rada imam ljudi, rada imam potovanja in predvsem raziskovanje in odkrivanje novih stvari. Rada se učim. Ja. V prostem času največ časa? Največ časa se sprehajam, hodim v hribe, rada kolesarjem, smučam, se pravi vse, kar je povezano nekje z naravo, z gibanjem, z druženjem. Okay. Po izobrazbi? Univerzitetna diplomirana inženirka elektrotehnike. Kako? Odkje? To je bila dolga zgodba. V bistvu Aleša je zanimalo veliko stvari, pa nič zelo izrazito, in zato sem se najprej odločila in sem šla delati sprejemne izpite na fakulteto, medicinsko fakulteto. Dejansko tudi opravila sprejemne izpite, pa sem se potem premislila, ker kot oseba, kot sem, mislim, da bi enostavno, če bi študirala medicino, sploh ne vem, če bi lahko kaj spala, ker bi se mi ljudje zelo smilili, ker bi se mi te zgodbe se mi zelo dotaknile. In sem potem šla študirati elektrotehniko, avtomatiko, smer kibernetika v medicini, tako da smo stvari malo obrnili, pa jih dali še malo bolj na tehnično področje. Okay. Kaj je to pustilo v Aleši? A ta študij pomembno zazanimal? Izjemno pomembno. Prvič je bilo to okolje, ki je bilo res izrazito moško. Tako da se nekako potem mogoče kot poslovni svet, če si imel znanje, če so te videli kot nekoga, ki razmišlja, si bil popolnoma enakopraven vedno in so te vedno spoštovali. Druga stvar pa, kot študij sam, mi je dal res to neko širino logičnega razmišljanja, ker v elektrotehniki se vse dogaja s povezanimi zankami. Vedno imaš neke vprašanja, nekatere so vedno odgovori da in ne, in potem greš lahko po tej poti ali po drugi poti. Skratka, nekako tako kot življenje, vse ti vedno tudi nazaj pride in vse stvari so med sabo povezane. Medex je eno najbolj tradicionalnih družinskih podjetij, najbolj znanih družinskih podjetij z veliko tradicijo. Se pravi, 15. februarja bo že 70 let, 70 leti, kar Medex obstaja. Ja, in vaša družina je že dolgo povezana z podjetjem, praktično od otroštva, ne? Ja, moj oče je prišel v bistvu v Medex, predno sem se jaz rodila, leta 1961, in je potem vodil Medex preko 40 let. Dejansko zaposlen pa samo v Medexu je bil pa preko 50 let, ne. Tako da jaz sem kot majhna punčka hodila z njim, tudi ob sobotah, kdaj v tovarno, ko so delali po raznih sprejemih, in še spomnim se vrtarice, ki je zdaj že dolgo časa v pokoju, ki je enkrat rekla, nikoli si ne bi mislila, da bo ta majhna punčka enkrat moja direktorica. Ker pri nas je veliko ljudi, ki so zaposleni desetletja, ravno zdaj odhajata v pokoj, dva, ki imata 40 let delovne dobe v Medexu. Ja.
In kakšni so spomini iz se pravi, tega otroštva? Zadnjič so se pogovarjala, ker so se pripravljali na ta podcast, ste šli kamorkoli, ste šli z družino, ste mogli še čebelarje obiskati. Ja, vedno so bile poti, nikoli niso bile poti kratke pa ravne, ne. Vedno vse nedelje, ne, v Sloveniji vemo, da je veliko čebelarjev, vedno smo šli na poti domov ali pa do cilja obiskati vsaj enega ali dva čebelarja, na pogovor z njimi o tem, kako medi, kako so čebele. Tako da v bistvu nekako tak ljudski način življenja, ker moj oče je bil zelo, bom rekla, tak svetovljanski, hkrati imel zelo rad ljudi. Rodil se namreč v družini s 14 otroki, se je potem meni že zelo zgodaj tako prav v kri zlezel. Prišli so potem časi, ko se je pravzaprav cela slovenska družba precej spremenila, predvsem se mi nekako okrog osamosvojitve in tako. Se mi zdi v tem kontekstu, ne, da Medex obstaja 70, kar je res fascinantno. Ne. Malo je podjetij sploh, ki imajo v tem prostoru tako tradicijo. Ne. In v tistem času je ogromno podjetij propadlo. Ne. Ja. Čemu pripisujete to, da je pa Medexu uspel pravzaprav ves čas rasti? Ja, Medex je v bistvu imel, ne vem, koliko se še spomnite, vi iz Flyover sploh ne, mogoče kakšni poslušalci pa, ta čas denacionalizacije, ne, so se imela podjetja možnost lastniniti in da so zaposleni njihovi družinski člani lahko odkupili 60% podjetja, potem 20% so imeli te družbe, ki so kupovale certifikate, 10% je dobila Slovenska odškodninska družba za izplačilo teh nacionalizacijskih upravičencev in 10% kapitalska družba. Ne. In bistvo je bilo, da teh 60%, a ne, se je lahko podjetje lastnilo samo na način, če je v lastninjenju sodelovala vsaj 1/3 zaposlenih, kar je bilo zelo pomembno, a ne, in Medex je dejansko takrat v tem času odkupil vse te delnice, uspel v 2 ali 3 lastninjenih, a ne. Se pravi, da je bilo lastnikov nekaj 100 Medexa in potem so te lastniki počasi, recimo naši družini, prodajali delnice in meni se to, in to se je sigurno dogajalo, ne vem, mislim, da 15 let vsaj. In to se mi je zdelo zelo pomembno, da se je to delalo na transparenten in korekten način, kajti to so bili zaposleni v podjetju, njihovi družinski člani, ki so še zmeraj zaposleni, in pomembno je bilo res, da smo ohranili te dobre odnose. In predvsem njihovo zaupanje v družino, da bo vodila podjetje v pravo pot. Torej, to je ključno, to zaupanje, za katerega ste skozi gradili, je bilo ključno za to, da je Medex lahko prešel te strukture. Ja, zaupanje se mi zdi še zdaj, sploh v teh spremenljivih časih, da je tisto, kar je najpomembnejše, pa velikokrat najbolj primanjkuje ljudem. Okay. Lepa lekcija, kaj ne? Super, kaj pa danes? Ne? Danes je Medex v čisto drugačnem okolju funkcionira. Kaj bi tako malo primerjala zdaj, ne vem, zadnjih 10 let, recimo, če rečeva, kaj se je največ spremenilo, kako danes gledate na samo vodenje Medexa? Dejansko stvari se, bom rekla, v časih, ko sem prevzela Medex, to je že več kot 20 let nazaj, ne, so ljudje bili predvsem zato v službi, da so delali. Takrat je bilo tako, vi ste tukaj, da delate, ne da razmišljate, a ne. In zdaj v bistvu si pa vsi želimo, da vsi zaposleni čim več razmišljajo, sprejemajo odločitve, a ne, da so odgovorni za stvari, ki jih delajo, predvsem pa, da se počutijo vključene. To je res zdaj tisto, bom rekla, zaposleni so naše največje bogastvo, stroje, stene se vedno da kupiti, ljudi, njihove pripadnosti, pa tega, da so pripravljeni iti še korak dlje, tega pa ne. Veliko smo se pogovarjali o teh, pravzaprav šele zdaj probamo dojeti, kaj je spremenil COVID, kaj so te, ne? Šele se mi zdi, da prihajajo neke recenzije lahko, ne? Kaj je v resnici ta kriza povzročila v družbi in ljudeh. Kako bi lahko kot liderka
opisali, kako vi vidite, kaj je zdaj drugače? Predvsem v ljudeh so se stvari spremenile. Ja, bom rekla, COVID, ne posledice, takrat smo se najbolj bali, kaj bo z gospodarstvom, pa so bile te pomoči v gospodarstvu, ne vem, leto, dve. V bistvu je pa posledice, ki jih je pustil na ljudeh, na razmišljanju, na občutenju, so veliko bolj dramatične. Ker vidimo, takrat smo potem celo dosegali gospodarsko rast, v 2 letih smo bili že na višji številkah, kot smo bili leta 2019. Pa ne samo COVID, potem tudi kriza v Ukrajini, zdaj v Izraelu, ves ta nemir, ki je v svetu, povzroča eno veliko nestabilnost, ne samo zunaj, in možnost neke, bom rekla, ne moreš več se odločati za dolgo časa vnaprej, se stvari zelo hitro spreminjajo, in ljudem to prinaša ogromno nemira in se mi zdi toliko, kot so ljudje nekako prestrašeni, da je premalo tega zaupanja, nekega veselja, kljub temu, da je recimo še zmeraj mnogo več materialnih dobrin, je tisti problem. Veselja manjka. Veselja manjka, ja. Veselja manjka, sproščenosti, veselja in teh stvari. Strinjam, res je. Premalo časa si vzamemo, verjetno. V času COVID-a so ukinili vse prireditve, vsa druženja, in je december postal normalen delovni mesec, ali pa še bolj delovni mesec. In se mi zdi, da toliko kot zdaj delamo, decembra, tudi darila in to večinoma pridejo vse po pošti, vse stvari so postale res veliko manj osebne, kot so včasih bile. Bomo se mogli obrniti nazaj k korenirantju. Ja. Stres je ena stvar. Kako vi upravljate s stresom? Ja, to me velikokrat vprašajo. Meni najbolj pomaga recimo šport oziroma en sprehod na svežem zraku. Narava ti vedno da tisto, ker znotraj, ko si, se zmeraj na tebe nabere statična elektrika, se v bistvu naelektriš in ko greš v naravo, ko dihaš, ko se prepotiš, ko ti srce bije, gre pa lepo vse iz tebe. Druga stvar je pa, da si zmeraj rečem, da delam, se pravi, da delam in da gre, vse ima neko svoj čas, in da več kot delati ne morem, se pravi, bo vse prišlo enkrat na vrsto, nekaj malo prej, nekaj malo kasneje, ampak to je to. In bomo mogli pač kaj počakati. Zdaj, ker razmišljam tudi o tem stresu, se najbrž ful, jaz nisem sicer strokovnjak za stres, ampak upam. Ampak se mi zdi, da so različne plasti tega stresa. Recimo, ene stvari izhajajo iz neke frustracije pa nemoči. Recimo, se mi zdi, da zdaj, ko živimo v dobi res intenzivnega tehnološkega napredka, v tem smislu IT napredka, umetne inteligence in vseh teh stvari, ki se dejansko dogajajo zelo hitro in tako. Se mi zdi, mi se recimo ukvarjamo s tem področjem, pa nam je kar zahtevno slediti. Zdaj seveda hočeš biti več čas up to date, to je tak, perpetuum mobile, hočeš biti. Kako pa to do tehnologij, pa kako gledate na te tehnologije, kako jih uspete spremljati, koliko jih pa sploh morate spremljati? Ja, dejansko jih moramo spremljati, ker želimo ali ne, tehnologija je del našega vsakdana, in tudi mi, ki nismo zrastli že z prenosnimi telefoni, moramo to gledati in se razvijati, ker za menedžerje je vedno bistveno sta vrednote in znanje. In če nimamo znanja, ne moremo drugim dati. Ne da bomo specialisti, mi smo se ravno prejšnji teden, celo podjetje iz različnih področjev smo se izobraževali na ekonomski fakulteti o umetni inteligenci. Zato, da v bistvu vidimo, na katerih področjih nam pomaga in tehnologija mora pomagati človeku. Mi moramo zato biti bolj produktivni ali si imeti več prostega časa, ampak tehnologija mora biti v službi človeka. In to je bistveno, da jo bomo imeli, da bo vedno tam tudi ostala, da bo
človeku diktirala, kaj mora biti, ampak da bo človek tisti, ki si jo bo vzel toliko, kolikor bo vedel, da je za njega dobro. Razmišljam, da ste uvodoma rekli, elektrofakulteta, ne? Pa mi to pomaga, a ne? Zdaj, to malo kapital pa je. Predvsem je v načinu razmišljanja, a ne? Ker te tehnični študiji so vedno nekako, vse stvari morajo nekako skupaj pasati, ne. V elektrotehniki je zmeraj bilo, da je lahko da imamo lahko 5 rešitev, ne, 5 poti, ampak vedno mora priti do iste rešitve, ne. Ker če so prišle do iste rešitve, bi lahko, ne vem, stroj zgorel ali bi recimo most se porušil, tehnika mora po katerikoli poti prideš, mora biti enako. Recimo pravo, ne, je pa 5 poti, 5 rešitev, 5 stvari in to recimo meni ni nikoli odgovarjalo, ne. Ja. Razmišljam, ne, se seveda ukvarjamo veliko z avtomatizacijo reportinga, pa tako, a ne. Tam imamo tudi takole, ko vsi Exceli pridejo, ne, 5 poti, pa te stvari, ne, če se mogoče malo dotaknemo. Medex ima bogato razvit business intelligence. Pred tem, ne, ja, so pa ravno tako bili Exceli pa papirji, ne. Ja, ampak tisto obdobje, recimo, zdaj imamo že kar nekaj let Power BI vpeljan na različna področja v družbi, naši družbi. In če gledam za nazaj, se mi zdi tako, kot da smo bili v temi. Res ta, bom rekla, poslovna analitika, ki ti je dostopna, je nekako deluje pomirjujoče. Ker nekako imaš stvari, jih vidiš, jih obvladuješ, jih nadzoruješ in če pametno znaš jih pogledati, vidiš, kam peljejo, a ne. In zmeraj je pa pomembno to, da znaš iz številk pripeljati zaključke. Ne da gledaš številko kot številko, ampak da znaš številke skupaj dati in potem iz tega nekaj izluščiti. Pa si vi ste imeli, jaz se spomnim, da ste mi enkrat kazali, ne, vse je kaj, Rok, jaz to vse imam, ste mi kazali. Ja, seveda, ampak bili so fermen. Kaj je to razlika, da, ne, vsi reči, jaz to imam, ne. Bili so v financah eni podatki, pa so bili v prodaji drugi podatki, pa so bili v marketingu tretji, pa smo vsi imeli neke vrtilne tabele, pa so bili povsod malo drugačni podatki, a ne, ker jih vsak malo drugače vzel, ampak v bistvu podatki morajo biti vedno isti. Številke morajo biti vedno iste in pač se moramo vsi potruditi, da jih obravnavamo na tak način, da take bodo, ne. In poslovna analitika nam ravno to ponuja in zdaj so vsi kolegi, so samo tabele iz Power BI-ja, ni več drugih tabel, ne, ker Tako zagotovi eno resnico. Ja, Je več izzivov bilo, če tako se malo nazaj pogledava, več na kvaliteti podatkov ali pa sami, kakšne podatke ste imeli ali na definicijah, ne, ker se pravi, malo je poanta definicije. Kako zraven se zračunaš, lahko ga na velik način se da zračunati, neko profitabilnost. Ne. Tako, miks vsega, kar je bilo treba nekako na novo definirati, pregledati, revidirati, ali bi mogoče lahko kaj izpostavila? Ja, ni samo kvaliteta podatkov, je tudi obseg podatkov, je tudi časovna dosegljivost podatkov, a ne, ker včasih pa je lahko nekdo zbolel ali pa ni imel časa, pa ni tega prepravil, ni onega prepravil, je pozabil mogoče. Tukaj pa imaš vsak dan je obnovljeno, osveženo, a ne, in pogledaš in veš, kje si. In potem znaš tudi postaviti kakšno vprašanje, zakaj je to, zakaj je to drugače, ne. In tudi vidiš, kako ljudje kaj razmišljajo. Power BI nam omogoča pač next level vizualizacije, interaktivnost, Exceli to nam omogočajo, vrtanje v globino. Koliko je to v resnici pomembna stvar? Ja, za mene je zelo pomembna stvar, ne, ker prvič greš, pomembno, da vidiš širšo sliko, ne. Potem pa, ko vidiš, da so ti kakšni vzorci ali pa kakšne stvari, mogoče, da so ti malo sumljive, greš pa vrtati dole, ne, da vidiš, od kje stvari izvirajo, kako je z njimi, ne, in je potem to veliko lažje, ne, za stvari se odločati. Za mogoče kakšne stvari popraviti, ne,
se kakšne stvari razviti naprej. Tako da, ja, Power BI, lani smo imeli veliko spremembo, ker smo družbo, bom rekla, razbili, prestrukturirali v holdinško organizacijo in v tistem trenutku, ko se je to zgodilo, in sodišče ti da sklep in naslednji dan ne obstaja še več kot družba in so obstajale 3 družbe z drugimi davčnimi številkami, ko so se zgubili čez noč vsi podatki in ko smo, mislim, da smo čez 10 mesecev tavali brez primerjav, z obstoječim stanjem, in to je bilo meni eno najtežjih obdobij, ker ne moreš primerjati stvari med seboj. Tako da res ta primerjava in sledljivost, in trend, ki imamo za tu 10 let, ki je takoj, zelo dobro vizualiziran. Ljudje smo bitja, ki rabimo enostavne preglede, da ne kopljamo toliko, in Power BI ti to omogoča. Vaši kolegi me pogosto tudi vprašajo, Rok, vsega se ne da naenkrat. Kako postaviti prioritete, kaj najprej? Medex ima veliko področij, praktično vsa področja že pokrita z BI-jem, ampak kako postavljati prioritete? Ja, jaz mislim, da prioritete je najboljš postaviti tako glede na pomembnost. Sigurno ti je pomemben izhod, to je te prodaja, pomembno je pa vhod, kaj ti dela stroške. Tako da mi smo res, najprej smo uredili prodajo, ravno zato, ker je bilo toliko raznih tabel, toliko vsega. Potem tudi marketing, da imamo jasno stroške marketinga, ki so jasno veliki, pod nadzorom finance, kjer vidimo IP, IPES podatke, ki pogledamo čez več let, kjer vidimo konsolidacijo. Potem smo šli pa tudi seveda v zaloge, spremljanje zalog, ker se zelo hitro vidi, kaj je v rdečem, oranžnem in zelenem, in na čem je treba delati. Sedaj, letos se bomo pa posvetili predvsem proizvodnji, optimizaciji proizvodnje, tako da bomo imeli dejansko, že imamo del, računamo pa z vpeljavo novih merilnikov proizvodnje, ker ne zmeraš, itak ne moreš analizirati, se pravi, moramo določene procese še v proizvodnjo dati merilce in potem predvsem energetsko optimizacijo in potem tudi druge delamo. Aleša, zdaj so se veliko pogovarjala o poročanju, zdaj bo šla pa na eno zelo podobno besedo, ki se reče odločanje. Odločanje danes je bistveno drugače. Če se mogoče navežem malo naprej, so se pogovarjali, kaj je danes nasploh drugače, da je vse hitreje, vse je bolj nepredvidljivo. Kako pravzaprav potem sploh lahko poteka odločanje, oziroma če lahko malo o tem. Ja, bom rekla, časi so se zelo spremenili, v tistih časih, ko je recimo še moj oče vodil Medex, je bilo tako zelo avtoritativno vodenje, in so se večinoma odločitve dogajale na vrhu. S časom, posebej pa v današnjih časih, pa želimo, da se to odločanje čim bolj prestavi, da gre zmer bolj po strukturi navzdol, kajti odločiti se je treba vsak dan, in jaz pravim, ena glavnih nalog menedžerja je, da se odloči. Pa tudi, če se slabo, se ne moreš vedno dobro odločiti, samo treba iti naprej, ker drugače samo stvari kopičijo. In poslovna analitika ti da dosti več možnosti, da se lahko, da ne porabljaš čas za pripravo podatkov, ampak predvsem za analizo, ki ti potem služijo za odločanje. Mogoče so kakšne stvari toliko velike, da se ne moreš sam odločiti, pa recimo se potem skupaj odločimo, ampak ravno odločanje, bom rekla, da je nasplošno problem v Sloveniji. Slovenci se ne marajo. Jaz mislim, da je to mogoče tudi iz naše kulture, iz preteklosti izvira, drugače pa odločanje pomeni nekako sprejemanje odgovornosti, in ljudje žal ne marajo sprejemati odgovornosti. Ker ne želijo delati napak, ker ne želijo napačne odločitve sprejeti. Ja. Ampak gledajte, napake so vir učenja. Jaz pravim, vse brez nobeno učenje nikoli, tudi shoditi nismo znali, da nismo ne vem kolikrat padali, pa še govoriti, pa smo vse narobe naredili. Ampak napake so
del življenja, ne. In tako jih moramo tudi jemati. So pa napake, ki so normalne, druge so napake iz površnosti ali pa napake iz malomarnosti. To so popolnoma druge stvari, ampak napake, ki pa so, pa ne bomo se jim mogli nikoli izogniti. Jaz, kar se pogovarjam, vidim, da za odločitev je lažje sprejeti, če je argumentirana. Ne? Se pravi, tudi če sem se narobe odločil, rečem, zaradi tega, ker smo takrat imeli take argumente, smo se tako odločili, danes se lahko odločimo drugače. Se mi zdi, da ko delamo te transformacije podjetij v data-driven, je pravzaprav raven ta psihološki moment ključen, se pravi, da se lahko zaneseš na neko konkretno cifro in potem lažje sprejemaš odločitev. Ker seveda, Leša, vi ste na vrhu pač odločitvene sheme, ampak na nižjih nivojih, kar ste govorili, da pa se morajo sprejemati odločitve, je pa težje, ker je vendarle treba to poročati svojo napačno odločitev. Tako da ta psihološko breme, kako vi pravzaprav s tem upravljate? Jaz mislim, da ti dobri podatki, ali pa to, da predvsem spremljaš podatke, analiziraš stvari, zagotovo tudi osebnostno lahko pomenijo mnogo večje olajšanje, ker si sprejel odločitev na podlagi nekih indikacij, podlagi nekih številk, in nisi samo sprejel odločitve, mogoče ad hoc, kar je večinoma za ljudi potem težava. Ampak večkrat še zmeraj vidim, da ljudem imamo v glavi neke vzorce, neke vedenja, nekih preteklosti in čas danes je pa res tako nepredvidljiv, da moramo gledati, kako se spreminjajo trendi. In res trendi se spreminjajo, bom rekla, ne mesečno, včasih že tedensko. In ljudje morajo biti tisti agilni in biti pripravljeni na to. In to je težko, ker pač ljudje nismo narejeni na tak način. In ljudi vzpodbuditi, da spremljajo trende, reagirajo na njih, to je, bom rekla, tisti pomemben del našega vodenja. Še vedno delate 5 pa 10-letne plane? Ja, kje pa? V bistvu težko planiramo, upamo, kako bo naslednje leto, če ne bo spet prineslo kakšnih presenečenj, ampak si predstavljate, da so včasih imeli srednjeročno planiranje za 5 let, pa dolgoročno za 10 let, pa da če nisi tega imel, skoraj si bil malomaren menedžer, si predstavljate zdaj sebe, da bi rekli, kako bo podjetje izgleda čez 10 let, ne vemo. Želimo si lahko, sanjamo lahko in damo potem vse sile v to, da bi dosegali. Neko vizijo moraš imeti. Absolutno. Vizijo, strast in pogum potem, da odsanjaš tisto, narediš tisto, kar si sanjal. Se pravi, iti iz enega načina poročanja, odločanja v data-driven odločanje, koncept menedžiranja, kaj pravzaprav, se pravi, ima tehnični aspekt, ima zelo močen, kako bi temu rekli, človeški aspekt, change management. Kaj je pravzaprav največji izziv pri eni taki implementaciji? Ja, dejstvo je, da ljudje ne maramo sprememb, da tudi če so dobre, jih ne maramo. In ljudje prvič rabijo videti, da ta sprememba je, da je koristna za njih, da bo nudila neko uporabno vrednost in večkrat to ne vidiš tega takoj. Pomembno pa je, da res ta change management vodi vodstvo in da potem to tudi uporablja, ker potem z lastnim zgledom in ko ljudje vidijo, da je res ena številka in da vsi zasledujemo isto številko, potem pridejo k temu in potem to je prvo, da jih privabiš, potem so pa itak navdušeni, ker vidijo, koliko je njihovo delo lažje, koliko časa jim je prihranjeno in kako lažje potem sprejemajo, imajo nek pregled in možnost sprejemanja odločitev. Potem postanejo tako zasvojeni, da če slučajno 1 uro ne dela. Ja, je panika. Cela firma. Drži. Ja, ker pač... Tako bolj mi vemo, da je za vas to res pomembna stvar. Vse je dejansko, BI se je vse pore našega podjetja
res integriral in vesela sem, da je tako. No. Se pravi, če rečemo, da ni več dolgoročnih planiranj, ne, so seveda vizije, pa vpogledi, pa želje v prihodnost, ampak vendarle je pa treba biti zelo, zelo pripravljen. Ne, in kako mora pravzaprav analitika slediti, ali pa kakšna mora biti za to, da podpre to vrstno odločanje? Kaj pričakujete od tega reporting sistema? Ja, ker zdaj ta reporting sistem, ki je predvsem pogled v preteklost. Ne? Nekaj, kar se je že bilo, nekaj, kar se je že zgodilo, nekaj, kar smo zdaj samo zapisali, dali v grafke in gledamo. Ne? V vseh teh dinamičnih časih, nepredvidljivih časih si pa kot recimo vodje želimo nek pregled, pogled, planiranje vnaprej, ne? In da bo analitika nam prinesla ta orodje, da si bomo lahko rekli, če bo tale pot ne ena, se bo lahko tako šlo, če bo pot dva, tako se pravi, da bi analitika nam dala predvsem možnost pogleda vnaprej. Kaj pričakujete od podjetij, sodobnih IT podjetij, a pa tudi drugih partnerjev, ki sodelujejo z vami? Kaj je tisto, kar, ko izberete partnerja ali ga ne izberete, kaj zahtevate od njih, od nas? Ja, saj veste, mi smo proizvodno podjetje, tudi prodajno podjetje, ne, sem res večinoma vpleteni v naš posel, v trg, v naše okolje, ne. Pričakujemo pa seveda, vi ste pa vpleteni v vaše, ne, okolje in želimo, da nam predvsem daste nove ideje, ne, kaj bi lahko naredili drugače, kaj bi lahko izboljšali, da nas vzpodbujate, ne, k temu, da se stalno premikamo. Ne. Da jaz pravim, da imamo filozofijo morskega psa, ki če se ne giba, ne more dihati. Ne. Se pravi, da nam daste tisto, da se, bom rekla, itak ne bi zaspala, ampak predvsem en vidik novega razvoja, en vidik novega pogleda. Okay. Ja. Vas moramo podpreti s tistim, kar se ukvarjamo, z najnovejšimi in najbolj prodornimi idejami. Točno. Okay. Super, se bomo trudili še naprej. In še eno vprašanje, ki ga zelo pogosto dobim, pa ga tudi sam pravzaprav res ne znam odgovoriti, ne? Ker return on investment IT projektov, pa deva še se mogoče fokusirati na BI projekte. Ne? Jaz velikokrat me vprašajo, kakšen je pa return on investment. In ne znam dobro odgovoriti, mi lahko pomagate. Mislim, da vas bom tukaj razočarala. Tudi jaz ne znam dobro odgovoriti, ne? Ker težko tudi rečem, koliko je vreden moj notranji mir, ali pa zjutraj, ko odprem računalnik, pa pogledam ta prvo, ker se je po noči so se osvežili podatke, kako te podatki stojijo. Ne? To so za mene tiste neprecenljive stvari, ki jih je večkrat težko dati same številke. Bom iskal še naprej. Sicer verjeti je potrebno in to je način življenja. Ja. In praktično, enkrat imaš, ne daš več tega. To sam osebno vem, da brez tega ne moreš živeti. Tako da, hvala lepa. Mogoče še za zaključek tega najinega pogovora, zelo zanimivega pogovora, mogoče malo v pogled v prihodnost, kaj načrtujete za naprej, kakšne korake boste storili? Ja, mi veste, da smo, bom rekla, povezani s čebelami. Čebele nas res še vedno navdihujejo. To je toliko neraziskanih stvari v čebeljem panju. Čebelja družina je tudi najboljše uporabljena energija in snov. Vse, kar so čebele naredile, je v bistvu fenomenalno. Ne? Šestkotnik je najboljša izraba materijala, da v njega lahko največ uskladiščiš. Čebele še zdaj ne vedo, kako letijo, ker imajo premajhna krila. Njihov način komunikacije uporabljajo v radarskih napravah. Vse je to neverjetno, ker recimo čebela zna z tem, kako hodi po satu, ki se vrne iz paše, ki je recimo 2 kilometra daleč, povedati ostalim čebelam, kje je cvet, ki ima med. Ne, ko opiše kot, pod katerim je sonce nagnjeno, ki opiše, kakšne daline so.
Se pravi, ukvarjamo se, to je bolj tehnično, drugače pa njihovi pridelki nas še vedno fascinirajo in smo res usmerjeni v klinične raziskave in naslednje leto pričakujemo res tudi eno novost na tem področju. In tukaj želimo biti dejansko svetovni liderji in verjamemo v to, kar delamo in zato vem, da nam bo uspelo, ne. Super. Aleša Mižigoj, najlepša hvala za ta zanimiv pogovor. Hvala lepa.